Na lokalnih volitvah 15. novembra bi lahko po zadnjih podatkih glasovalo 103.863 tujcev, ki imajo stalno prebivališče. To pomeni, da živijo v Sloveniji najmanj 5 let. Podatki za nekaj občin. Največ jih živi v ljubljanski občini, skoraj 22.000. Približno 9.000 tujcev iz držav, ki niso v Evropski uniji, je v mariborski občini. Na tretjem mestu je celjska občina, 4.055 ljudi. Približno toliko jih je tudi v koprski in kranjski občini. Nekaj več kot 3.000 pa jih živi v velenjski. Bi lahko odvzem volilne pravice premešal karte in vplival na izid volitev? Kaj pravita na to ljubljanski župan Zoran Janković in velenjski Peter Dermol? Smejalo se je Zoranu Jankoviću pred 4 leti, ko je dobil dobrih 61,8% glasov, njegova najbližja zasledovalka Nataša Sukič pa 9,6%. Bi ga lahko tokrat ustavil odvzem volilne pravice tujcem, predvsem iz balkanskih držav? Če smo čisto iskreni, to je pripravljeno verjetno prav zaradi Ljubljane, ne zaradi drugih občin. Deliti ljudi samo zato, ker jih ne moti nekdo kot župan, ni prav. Njihova volilna pravica po njegovem zato ne bi smela biti vprašljiva. Ta pravica, ki tu ustvarjajo, ki tu delajo, ki tu živijo, zdaj sprememba zakaj. Če so njegovo zmago na državnozborskih volitvah leta 2011 pospremili komentarji, da so pač zmagali trenirkarji, je danes, pravi Janković, podobno. Prispodoba spet za isto. Velenje, mesto, ki se je gradilo s priseljevanjem ljudi z območja nekdanje Jugoslavije. Tisti, ki so se zaposlovali v premogovniku Velenje. Vse skozi smo znali sobivati tudi s temi ljudmi. Ki bi zdaj izgubili možnost odločanja. Zaradi političnih interesov pred lokalnimi volitvami. Lahko bi špekuliral, kolikor poznam politično sceno, verjamem, da je temu tako. Je pa z vidika tudi županov, bom rekel, zelo težko sprejemati, da se pol leta pred samimi volitvami takšna zakonodaja spreminja. Na njegovo izvolitev pred 4 leti glasovi tujcev iz tretjih držav niso pomembno vplivali. Sicer pa so med njimi, pravi Dermol, tako levi kot desni volivci. Poglejmo, kako je bilo na lokalnih volitvah pred 4 leti v nekaterih občinah. V mestni občini Ljubljana je volilo 1506 tujcev iz tretjih držav oziroma 1,47% vseh, ki so glasovali. V velenjski mestni občini 130 volivcev oziroma 1,12%. Po deležu teh glasov izstopa občina Ravne na Koroškem. Tam je glasovalo 621 tujcev iz tretjih držav oziroma 11,86%. A to ni vplivalo na razplet. Za župana je tam kandidiral le en kandidat. Skoraj četrt stoletja so imeli državljani tretjih držav s stalnim prebivališčem pravico odločati na lokalnih volitvah. Prejšnji mesec sprejeta sprememba zakona o lokalnih volitvah jim to pravico odvzema. Podprli so jo SDS, NSI, SLS, Fokus in Resnica. Razloge pojasnjuje poslanec največje vladne stranke Andrej Kosi. In glede na to, da se je situacija glede števila tujcev v posameznih lokalnih področjih znatno spremenila v vseh teh letih, torej od leta 2002, ko je bil ta zakon sprejet, smo potem dali še to določilo, da dejansko tujci ne bi imeli več volilne pravice. Eno izmed teh glede števila tujcev, drugo je pa tudi to, da je ogromno število fiktivnih prijav. Tujcev iz tretjih držav, ki so na zadnjih lokalnih volitvah glasovali, ni bilo veliko, 7354 oziroma 0,84%. In komu se jemlje volilna pravica? Tudi računovodkinji Lilijani Štukalič iz Bosne in Hercegovine in medkulturni mediatorki Iridoni Binaj z Kosova. Tle smo bili že 4 leta v Sloveniji, sin je bil star 2,5 leta, mislim avgust, da je bil, septembra je že začel hoditi v vrtec. Lilijana Štukalič in njen mož sta prišla iz Bosne in Hercegovine pred dobrimi 9 leti. Počutim se kot doma, domače, tako da rečem. Sama sem izbrala, kje bom prišla živeti in sem se integrirala. Logično je, da sprejemeš kulturo, običaje, da se naučiš jezika. Dela v financah v enem večjih transportnih podjetij, pomaga tudi v družinskem, prav tako transportnem podjetju.
Z Liridono Binaj smo se zaradi njenega dela dobili v Kranju. Je medkulturna mediatorka za albanski jezik. 26 let je bila stara, ko je pred 8 leti prišla z družino z Kosova. Živimo v Škofji Loki, sin je 13 let star, hčerka je 9 let stara. Oba sta vesela tukaj, oba sta lepo vključila tukaj. Sem zelo vesela, ko pridete doma, ko slišim, kako lepo govorita slovensko, ko imate družbo tukaj. Letos bi se prvič udeležila lokalnih volitev. Žalostijo, da je debata o tem sprožila nestrpnost do tujcev. Ko berem taki komentarji, naprimer besedo šiptari, besedo, ki so uporabili nacionalisti, Odvzem volilne pravice se ji zdi krivičen. se mi zdi, da zelo hitro so odločili. Vsak stvar, kaj odločimo pač na demokratičen način, z argumenti, tudi jaz bi razumela, ampak ne. Liljana je bila šokirana, ko je izvedela, da je bil sprejet zakon. 2-krat je že glasovala. Otrok mi je obiskoval vrtec, obiskuje šolo, mi tukaj plačujemo davke, živimo, delamo in ta lokalna oblast indirektno vpliva na moje življenje. Meni se zdi, da je to res diskriminacija, ker jaz nisem tukaj turist, ampak živim tukaj. Največ tujcev iz tretjih držav prihaja iz Bosne in Hercegovine, 58.350. Sledijo državljani Kosova, 14.376. Na tretjem mestu pa so državljani Srbije. Stalno prebivališče jih ima po zadnjih podatkih 11.025. Odvzem volilne pravice je za zdaj le na papirju. Sprememba zakona še ne velja zaradi pobude o referendumu. Vložilo jo je kulturno društvo Gmajna o podpori kulturnega centra Kiš in albanskega kulturnega društva Lirija. Pozitivno in optimistično gremo do konca, kajti glede na odziv, ki smo ga prejeli, ljudje so nas kontaktirali, ljudje so dajali podporo že tekom zbiranja peticije. Smo v bistvu videli, da smo na pravi poti in da ljudje razumejo širšo sliko te zadeve. Zbiranje podpisov za razpis referenduma o lokalnih volitvah se bo začelo 1. septembra. Predlagatelji bodo morali zbrati 40 000 podpisov. Več pa na 24ur.com.